Govoril je o revoluciji, a naposled obstal celo pred črko R. Tomaž Gantar, odhajajoči minister, minister s skromnim izkupičkom dosežkov in minister, ki se ga bomo spomnili po ponižanju. Ampak imate strokovno poročilo, glejte. Tega podatka strani kliničnega centra nimam. A ste prebrali strokovno poročilo? Ne. Minister, ki je raje namočil sebe kot druge in minister, ki ni izbral poguma, da bi rekel bobu bo pri znakih korupcije na otroški srčni kirurgiji, s katerimi streže Klemenčičeva komisija in ki jih navrže naše raziskovanje. Med drugim, kako v osnutku pogodbe črno na belem piše, da če bo naše otroke operiral izraelski srčni kirurg David Mišali, bo v zameno v Izraelu delo dobil naš kirurg Borut Geršak, dogovor z roko v roki, torej, ki ga skušajo očitno prikriti s tem, da Mišali upojajo hvalnico, da je to vendar eden najboljših kirurgov, a kako je potem mogoče, da ga v priznani minhenski kliniki sploh ne poznajo, soočenje z ministrom, ki ga danes objavljamo prvič. Jaz mislim, da dr. Mišali pač je priznan strokovnjak. Kje ste dobili te reference njegove? To je informacija sicer univerzitetnega kliničnega centra. Zato nadalje vrtamo pri strokovni direktorici Brigiti Drnovšek-Kolup. Številni evropski kirurgi dr. Mišalja sploh ne poznajo. Odkje potem takem te vse njegove reference in vsi torej trdite po vrsti, torej tudi sami ste dejali že večkrat v kamero, da je to kirurg svetovnega slovesa. V referencah dr. Mišalja se lahko morate povprašati pa na otroški kardiokirurgiji oziroma na krvna kardiokirurgiji. Ne, potem takem vprašamo Boruta Geršaka, torej ki je... Ja, absolutno. Tistega, ki se torej tako pogodba dogovarja za protiuslugo in tiste sklepamo iz ozadja, ki verjetno trgujejo z Izraelom. Ja, in zato upor proti ministru že na dan državnosti pred 5 meseci. Nobenega ni, ki bi imel toliko koraže, da bi res nekoga poklical na odgovornost. Tako Mojca Jančeska Malovrh, upornica proti sistemski korupciji, pa ni prav Gantar pred slabim letom za voljo tega napovedal revolucijo, a dočakali nismo ne lekarniškega zakona, ne plodnih soočen ob nebovpijočih razkritih, ki kličejo po udaru. Prevetritvi od A do Ž očitno nikakor ne pod Gantarjem.